Prvi gost danes vam bo mogoče dal idejo za novo kariero, opravlja poklic, ki ga 10 let nazaj, recimo vsaj pri nas nismo poznali, na njegovem YouTube kanalu piše, da je oče, partner, avtomobilski novinar, fotograf in režiser. Zdaj jaz ne vem, kako mu je ime, ali mu je ime Komotar, ali mu je ime Minuta. Jaz mislim, da sem iz rodnišnice prišel kot Ciril. Ja, kot Ciril? Okay. Zdaj sem pa vse prej, kot to. A spršil Minuti van? Komotar! Komotar! A je... Ta vlog, tvoj ja. Poklic, ali za preživetje moraš še kaj delati? Ne, mislim, z največjim veseljem pišem tudi še novinarske članke, za poklic vse najraje rečem, da sem novinar, ker je pač to res. Ampak vse, kar pa praktično zdaj delam, je pa to, da vlogam. Veš, kaj mi je pri tebi najbolj všeč? Kaj? Ta energija, ta pozitiva, ta nasmeh, ta bombica, zato pač vsako stvar, ki se jo loteš, se mi zdi, ja. Da se jo loteš s strastjo in ja. Da pol, kar gledaš, kar ne moreš pol premakniti stran, ker vsaka stvar je narejena tako, poglej to, glej to, te ja. Te lučke, glej te linije, glej to. Mislim, zaradi tebe imam jaz tudi rad ogledala na avto, zastopiš, razumeš, ker jaz tudi pol kar gledam, si ko poglej te oblike, pa drugač ogledal je kar neki, ne? Ne, ne? Ja, okay. A veš, kaj začnem jaz o detaljih po teh dvih. Velik vlogerk je tudi, ne? Ponovat so več ali manj sam z make-upom se uparjajo. Kaj si rekel, Denis? A si kdaj naredil eno stvar, za katero te je bilo pol sram, da si jo naredil? Ja, sem. Kaj? Večkrat kot otrok sem v trgovini ukradil soft iz žvečilne. A, res? Ja, sem letel štacuno, sem idel na hitro žep, ker noben gledal, sem letel ven in pred štacuno, ko sem je šel sile kovil, sem vse v usta zbasil naenkrat. Zato, da bi skril sledi zločina, ne vem zakaj. In po 2 minutah mi je čeljust eksplodiral in sem vse ven vrgul. Ej, tudi že hčerko kaj zanima to vloganje? Moram reči, da vsake tok časa pride en tak trenutek, ne, da ka vidi, da je zaslon pržgan, pa se kar tako ustal, o, čakaj, nekaj se dogaja, začne mahati. To. Ok, a se da s tem živeti? Ja, se da. Super, ker pol ne bo problema poslati SMS, pomagam 51919. Stari sem že, zunji preden so mi prsti zmrzli, sem poslal. Si poslal. Žalaka, ti si poslal? Ne, še bom zdaj. Kako še ni, stari? Lej, koliko sem jih že poslal, lej, koliko sem jih že poslal. Samo nima, veš. A ja, hišo gradim. Zdaj.